Lepo zdrav, fantje. Danes bomo obravnavali vzporedno vezavo uporabnikov. Kot lahko vidite tu na zaslonu, imamo vzporedno vezavo že narisano. Zdaj vam mogoče, da se spomnite iz prejšnjih let, kaj velja pri vzporedni vezavi za tok in napetost. No, prosim, Adem. Velja, da je napetost enaka, tok se pa razdeli. Bravo, Adem. Imate še mogoče kakšno vprašanje pri tej vezavi? Kaj pa, če imamo na primer štiri pare? Ok, dobro vprašanje. To vam pa v bistvu prikazal na primeru, da bomo kar zraven tele skice, ki je že v učbeniku, dorisali še en upor. To se pravi, vsi trije upori imajo enako napetost, kot je priključeno napetost. Sedaj, če dorišemo še četrti upor. Kole, zdaj smo dorisali v bistvu še četrti upor, ki ga označimo z R4 in tudi za ta upor velja, da je priključen na enako napetost kot ostali trije. Edino, kar se spremeni, je to, da v četrti upor teče tok I4, ki se pa prišteje toku, ki teče v vezavo. Tega ne rabite risati, to vam bom jaz zdaj kar dal v OneNote, ki ga imamo v skupni rabi. In vidite noter v zapiskih, do katerih lahko dostopate. Takole, fantje, tu je še ena naloga, ki bomo sedaj skupaj rešili. Učitelj, a lahko malo povečate, ko se ne vidi glih v redu? Seveda, ni problema. Takole, bo v redu, vidiš? Ok, poglejmo si zdaj, kaj ta naloga pravi. Zaporedna vezava ohmskega upora 80 ohmov in induktivnosti je priključena na napetost 50 V, frekvence 50 Hz. Induktivni padec je 30 V. Kolikšna je induktivnost tuljave? Imamo kakšnega prostovoljca? Izvoli, pridite. To se vse napisalo. Sedaj izpostaviti. L. Tako. In kakšen rezultat je bil po izračunu? 191 mHz. Bravo. Hvala, Tilen. Lahko se sedeš. Takole, fantje, da boste lahko doma vadili, vam bom to nalogo poslal po elektronski pošti. Dajte mi povedati svojo pošto. tretjet@scv.si. Hvala. Evo, bomo tole zdaj vpisali. tretjet@scv.si. Takole. Tole lahko bomo naredili, da lahko vidite, da ne bo kdo spremenil rezultatov. Takole. In grejo skupno ramo. Interaktivni zaslon je uporaben tudi pri pouku nadaljavo. Kreirali bomo dogodek, preko katerega se bodo prijavili dijaki in bodo lahko spremljali, kaj na to tablo pišem, hkrati med bodo pa tudi slišali. ET. Dodajmo jih. Tr. Potem damo uro. 13.00. Datum je današnji, v redu. In to shranimo. Takole, ura je čas. Vključimo dijake.
da bodo lahko sodelovali pri pouku. Tole. Počakamo, da se pridružijo. Lep pozdrav, Tejo. Lep pozdrav, Jan. Takole, dokument, v katerem bomo danes delali, oziroma v katerem je tudi naloga, je sedaj v skupni rabi. Dijaki to vidijo. Takole, bomo povečali. Fantje, vidite, kaj je na zaslonu? Takole. Poglejte, danes imamo krmilni oziroma stikalni načrt, po katerem bomo dopolnili to spodno pravilnostno tabelo. Prosil vas bom za pomoč. Skupaj bomo rešili tale primer, pa mi kar povejte. Če so vsa tri stikala na logični nični, je izhod na logični enki ali logični nični. Tejo, prosim, če poveš prvo kombinacijo. 1, 0, 0. Hvala. Luka, katera kombinacija je naslednja? 1, 1, 0. Ja, še kakšna? 1, 1, 1. Takole. Adem, prosim, če še poveš zadnje kombinacije. Zadnje dve kombinacije sta neš 1, 0. Ja. Nič, 1, 1. Hvala. Pod ostale kombinacije, ki so ostale prazne, napišemo nič. Takole, fantje, ure bo kmalo konec, zato mi naredite za to pravilnostno tabelo minimizacijo, ki pa jo odložite v spletno učilnico. Prosim, če to naredite do naslednje ure, ki jo imamo na urniku. Hvala, lep dan. To, kar smo sedaj videli, je bila predstavitev interaktivnega zaslona pri delu na daljavo.